Drevo predstavlja simbol neosebnega jaza. Ta je nad pari nasproti in nam zagotavlja, da nam ne vplivajo naši občutki veselja ali žalosti. Drevo je ukoreninjeno v zemljo, kozmično mater, s svojimi vejami pa sega proti soncu ali kozmičnemu očetu. Iz obeh virov črpa svojo življenjsko moč in stoji čvrsto, neomajno, pokončno med nebom in zemljo. Drevo nas povezuje z našimi različicami arhetipov kozmičnega očeta in matere, ki jih imamo vsi in ki nam dajo resnično hrano in ljubezen, ki jo tako zelo potrebujemo ali redko dobimo od svojih zemeljskih staršev, ne glede na to, koliko se trudijo, da bi nas ljubili in nam pomagali. Pri redni vaji s drevesom se krepi občutek varnosti, stabilnosti, moči. Počasi podaljšujemo izdihe. Vsak izdih je malo globi, malo daljši. Predstavljamo si, da se nahajamo nekje v naravi, v prostoru, kjer se počutimo varno. Vidimo nebo nad sabo, zemljo, travo pod sabo in vidimo daleč naokrog. Zamislimo si del narave, kjer začutimo občudovanje, lepoto tega prostora. To je lahko v jezeru, potoku, v gorah, na gozdni jasi ali karkoli drugega. Začutimo sebe v tem prostoru. Čutimo sonce na svoji koži, premikanje zraka. Opazimo rastline, živali, vonje in prosimo, da se nam v našem notranjem prizoru pokaže naše notranje drevo. Ko ga zagledamo, v mislih stopimo do njega in ga objamemo v pozdrav. Objamemo ga, kot bi objeli dobrega starega prijatelja. Ovijemo svoje roke okrog njegovega debla. In ko ga objemamo, se obenem še prepričamo, da je drevo močno, zdravo, čvrsto zakoreninjeno v zemljo in ima zdravo, močno krošno z razvejanimi vejami in listi. Nato se v mislih obrnemo s hrbtom proti deblu in se usede ali stoje naslonimo nanj. Začutimo svojo hrbtenico ob njegovem deblu. Začutimo svoja stopala na tleh. In si predstavljamo, da smo kot to drevo, lahko tudi mi sami.
skupaj s svojim drevesom poženemo korenine globoko v mater zemljo. Navzdol pošljemo ljubezen vse do središča matere zemlje. In mati zemlja se odzove, pošlje svojo ljubezen k nam navzgor. Čutimo, kako z vsakim vdihom prejemamo brezpogojno podporo ljubezen matere zemlje. Z vsakim izdihom se osvobajamo vsega, kar smo pripravljeni spustiti v tem trenutku. Vdihnemo življenjsko moč, sprejetost, zdravje, vitalnost in izdihnimo karkoli, kar bi nas lahko oviralo pri tem prejemanju. Prejmemo lahko tudi vse, česar morda nismo dobili, ko smo bili otrok, ker nam naša biološka mati ni mogla ali ni znala dati. Občutek veljave, občutek vrednosti, bližino, toplino. In izdihnimo kakršnokoli bolečino, zamero, razočaranje vezano na ženski aspekt. Nato počasi usmerimo svojo pozornost navzgor, v veje in liste drevesa, krošnjo. In začutimo, da smo kot to drevo, lahko tudi mi. Predstavljamo si, kako se razširimo, odpremo navzgor, očetu soncu, očetu nebu. Kot drevo, proti nebu razgrnemo svojo krošnjo in pošljemo ljubezen vzgor. In oče sonce, oče nebo se odzove svojo ljubeznjo. Začutimo, kako priteče od neba, od sonca navzdol, stopa skozi glavo, steče skozi vse telo. Nas izpolnjuje, prežema, obliva. Vdihneme lahko vse tisto, kar smo potrebovali kot otrok, pa nam biološki oče ni mogel ali ni znal dati. In izdihnemo karkoli, kar bi nas oviralo pri tem prejemanju, karkoli, kar bi nas oviralo pri tem, da si dovolimo sprejeti. Vdihnimo podporo, potrditev, bližino, prisotnost, veljavo. Ali karkoli drugega, po čemer naše srce hrbeni. Dovolimo si sprejeti vse, kar nam brezpogojno pripada. In dovolimo, da steče od nas vse, kar je dobro, da gre, pa smo pripravljeni spustiti v tem trenutku. Čutimo, kako nas svetloba spira,
kot pister gorski potok teče skozi nas. Kako kaplja od nas in pronica v zemljo. Kako se osvobajamo. In na to nekajkrat vdihnemo iz obeh virov istočasno. Od matere zemlje navzgor, skozi vse telo, skozi glavo ven. In od očeta sonca, skozi glavo navzdol, skozi vse telo, skozi noge navzven in nas obliva. In vdihujemo iz obeh virov hkrati. Z izdihi se osvobajamo. Mati zemlja in oče sonce predstavljata dva pola naše višje zavesti. In ob nas se lahko pojavite v malo bolj otipljivi obliki, nejasnih obliči, a topla, nežna, prisotna. Kozmična mati se pojavi na naši levi. Kozmični oče na naši desni strani. Ko ima sežemo dlani. Lahko nas vzameta v objem. Lahko se privijemo k njima v njuno naročje kot majhen otrok, brezpogojno ljubljen. Brezpogojno sprejet, brezmejno podprt. Tu je vaš pravi dom. Tu ste vedno sprejeti na tanko taki, kakršni ste. Tako podprti z ljubeznijo svojih kozmičnih staršev, lahko v tem trenutku zaprosite, da se v vašem notranjem prizoru pokaže notranji otrok. Pojavi se deček ali deklica in predstavlja del vas, ki rabi vašo ljubezen, vašo pozornost. Del vas, ki zaradi določene izkušnje ostal zamrznjen v času, osamljen, prestrašen, sam. Ko se notranji otrok pojavi, stopite k njemu, poglejte, kaj rabi. In mu dajte to. Potolažite ga. Objemite. Poskrbite za. Kot bi vi rabili, da poskrbijo za vas v tistem času. Ko ga okopate,
počešete, poljubčkate, objamete. Z njim ste objeti, nežno pregovarjate. Naredite vse, da se potolaži, da začuti varnost, bližino, ljubezen. Pokažite mu kozmična starša in drevo. Povejte svojemu notranjemu otroku, da ste zdaj vi tu, da prevzemate polno odgovornost zanj, da ne bo nikoli več sam. Če je možno, naj vam notranji otrok pove, pokaže, zakaj je prišlo do tega odcepa. Kakšna atmosfera, izkušnja, dogodki so privedli do take bolečine. In če dobite odgovor, v mislih fotografirajte, zamrznite ta prizor. In nato ga skupaj z notranjim otrokom uničite, tako da ne ostane od njega popolnoma nič, niti košček, niti pepel. Lahko ga zažgeta in pepel vržeta v reko, v ocean, zakopljeta v zemljo. Lahko ta prizor, fotografijo prizora vržete v vulkan, črno luknjo, karkoli vam pride na misel. Tako da res globoko vtisnete v podzavest sporočilo, da to obrišete, izničite in imate to moč. Uničite. Zdaj primite notranjega otroka z roke in skupaj odigrajte ta prizor popolnoma na novo, pozitivno, brez omejitev. Kako bi moralo biti, prepišite zapis v svoji podzavesti. Kako bi si želela, da bi se dogajalo, odvijalo, in odigrajte ta prizor čim bolj doživeto, s čim več čustvi, radosti, veselja, ljubezni, se vtisne globoko pod zavest. Reprogramirajte svojo podzavest. In nato fotografirajte ta novi prizor, ta nova pozitivna občutja. In to fotografijo ukvirite kot darilo, zavite in jo podarite svojemu notranjemu otroku kot opomnik, da je prišlo do velike spremembe, da ste jo ustvarila skupaj. Če pa je notranji otrok še premajhen, shranite to sliko za takrat, ko bo dovolj velik, da mu jo date. Nato se skupaj s svojim notranjim otrokom usedite ob svoje drevo, naslonite na deblo, s otrokom v naročju in nekajkrat vdihnite ponovno iz obeh virov hkrati,
z matere zemlje in od očeta sonca istočasno. Notranjega otroka povabite, da naj bo z vami pri vsem, kar počnete. Naj vas spremlja in opazili boste, da bo počasi rasel, se razvijal in ko bo dopolnil vašo starost, se bo ponovno zlil z vami. To se včasih zgodi spontano, takoj, včasih traja nekaj ur, včasih nekaj dni, vendar obljubite sebi in svojemu notranjemu otroku, da se boste večkrat na dan spomnili nam, ko v mislih objeli in mu dali vse tisto, kar rabi. Se v mislih pogovarjali z njim, mu dajali ljubezen. V srcu se zahvalite svojemu notranjemu vodstvu, svoji višji zavesti, kozmičnima staršema za vse, kar ste prejeli, kar prejemate in kar še boste. Nato se počasi premaknete, morda premaknete prste na rokah, nogah. Se pogladite po obrazu, po ramenih in se objamete. Objamete sami sebe, se pobožate in si recite, rad se imam, rada se imam. In to zares občutite.